Potem pa lepo pozdravljeni na novinarski konferenci Kolateralna škoda epidemije COVID-19 na zdravje otrok, na kateri bodo predstavniki različnih strok predstavili izkušnje in videnje problematike doživljanja stisk otrok in mladostnikov zaradi preventivnih ukrepov proti širjenju epidemije COVID-19, ki so bili nujno potrebni za zajezitev epidemije. Z nami so Kornelija Kavrin iz Zveze prijateljev mladine Maribor, Tom Telefon, ki nam bo predstavila najpogostejše težave, s katerimi so se srečali svetovalci Tom Telefona. Bojana Kračan iz Generalne policijske uprave bo predstavila nasilje v družini in nasilje nad otroki v času epidemije. Izredna profesorica, doktorica Hojka Kumperščak Gregorič iz Združenja za otroško in mladostniško psihiatrijo pri Slovenskem zdravniškem društvu bo predstavila duševne motnje otrok in mladostnikov v času epidemije. Denis Baš iz sekcije za primarno pediatrijo iz Združenja za pediatrijo Slovenskega zdravniškega društva bo predstavil omejitev dela pediatrov v času epidemije. Doktor Andreja Mikuš iz Zdravstvenega doma Ljubljana bo predstavila psihosocialne posledice omejevalnih ukrepov med epidemijo pri otrocih in mladostnikih. Novinarsko konferenco bo moderiral primarij magister Martin Bigac iz Klinike za pediatrijo UKC Maribor, ki mu kar predajam besedo. Najlepša hvala, izvolite. Hvala lepa, gospa Ula, in predvsem vam za vso organizacijsko in koordinacijsko delo. Hvala. In mojim sogovornikom danes, vsem naenkrat želim se zahvaliti za njihovo takojšnjo odzivnost. Moram poudariti, niti ni bilo treba posebej prepričevati, ko smo predstavili temo. Namreč sekretariat Slovenskega zdravniškega društva je na svoji redni seji obravnaval določene polemike v javnosti v zvezi z zdravstveno obravnavo otrok in mladostnikov v času korone in pa seveda kolateralne škode, ki jo omejitveni ukrepi prinašajo. In zato, ker smo si želeli podajati strokovna izhodišča na vprašanja in izzive, ki jih je taka omejitvena politika seveda postavila tako pred izvajalce zdravstvenega sistema in drugih služb, ki so se ukvarjali v tem času z otroci in mladostniki, kot tudi pri mladostnike same, smo se nekako odločili, da bomo kar povabili k pogovoru tiste naše strokovnjake, ki se neposredno s tem ukvarjajo ali pa tudi organizacijsko preko svojih združenj in imajo najboljši vpogled v dogajanja v tem času. Zato smo se obrnili, če najprej izpostavim našo civilno družbo, če tako imenujemo, oziroma našo Zvezo prijateljev mladine, ki je danes tukaj z nami, njihova predstavnica Kornelija Kavrin, ki zastopa v bistvu Tom Telefon, poznano ustanovo, ki pomaga otrokom in mladostnikom v stiski preko telefona in preko njihovih svetovalcev in ki je imela seveda tudi levji delež in zasluge tudi v času korone, ki še vedno traja, teh protiepidemijskih ukrepov in bo lahko iz prve roke povedala, kakšne izkušnje so njihovi svetovalci zasledili v tem času. Kornelija, prosim. Ja, lep pozdrav vsem. Mi smo v Mariboru ena od skupin Tom Telefona, ki deluje po vsej Sloveniji in za začetek bi mogoče povedala, smo lani praznovali 30. obletnico delovanja. Žal je nismo mogli tako proslaviti, kot smo si jo želeli. Čeprav so naše prostovoljke in prostovoljci, ki delajo na telefonu, pravzaprav navajeni na svojo lastno anonimnost, nikoli jih ne predstavimo novinarjem in preostali javnosti zaradi tega, zato, ker jim zagotavljamo anonimnost tako klicalcem, kot tudi tistim, ki sprejemajo klice. Je pa zato izšel zbornik, ki se imenuje Ker nam je mar. Notri so strokovni članki, so pa namenjeni, kako pri otrocih spodbuditi empatično obnašanje. Tako da ta zbornik priporočam na Zvezi prijateljev mladine Slovenije, ki je krovna organizacija in kjer deluje tudi nacionalni svet za Tom telefon, se da tudi
ta priročnik pogledati oziroma naročiti. Seveda nismo nehali delovati z pojavom korone in tudi dosti prilagajanja ni bilo. Razen, da recimo v Mariboru imamo običajno odprti dve liniji, kjer sta dva svetovalca v prostoru in odgovarjata na vprašanja in pa se pogovarjata z otroki. Ker moram še to povedati, tom telefon je edini telefon v Sloveniji, ki je splošni telefon, kamor lahko otroci pokličejo, ne glede na to, kakšno vrsto težave imajo. Se pravi, mi smo specializirani za recimo nasilje v družini ali karkoli. V bistvu pokličejo, so zelo simpatični klici tudi že iz preteklosti bili, da povprašajo zdaj tudi, kako se naredijo palačinke ali pa skuha krompir. Takšnih klicov smo seveda bolj veseli kot tistih, ki se nam dogajajo zadnje čase in tu pač prihajamo na to temo, zaradi katere smo sklicali novinarsko konferenco. Kot rečeno, svetovalci so po vsej Sloveniji nadaljevali z delom. Moram povedati takoj, da se je nekoliko zmanjšalo število klicev, zato ker so bili še v tistem prvi fazi epidemije dosti staršev doma. Otroci niso bili nikoli prav sami. Poleg tega pa recimo tudi ni bilo toliko tistih klicev, ko se opogumljajo mogoče med seboj, ko so med odmorom, pa no, dajmo pa zdaj tom poklicati, pa se malo pošaliti. Teh klicev je bilo bistveno manj. Kljub temu smo mi v lanskem aprilu in maju podaljšali naše delovanje, ampak ugotovili, da v bistvu ta časovno podaljšanje ni prineslo bistveno več klicev. Kar pa je bilo zaznati, se je pa spremenila precej vsebina klicev. Če se skozi vsa leta največ otroci pokličejo, ker imajo težave z vrstniki, ljubezenske težave, spolnost je še vedno tisti tabu tema, o kateri se najraje pogovarjajo preko telefona, kjer ne vidijo tistega, ki se z njimi pogovarja. Ti problemi sicer ostajajo. Z leti, recimo, ko sem začela voditi skupino tom telefona v Mariboru, nismo vedeli, kaj so to klici, ki se navezujejo na odvisnost od tehnologije, na cyberbullying in tako dalje. Verjetno bo gospa iz policije tudi kaj več povedala o tem. Ni bilo zlorab preko spleta. In to so zdaj tiste novejši klici, oziroma v novejšem času se ti klici postajajo vedno pogostejši. Moram povedati, da svetovalci, prostovoljci, ki svetujejo na tom telefonu, se sproti usposabljajo ob tistem začetnem usposabljanju, ki ga mora vsak prostovoljec opraviti, ne glede na svojo strokovno izobrazbo predhodno, opravi kar precej dolgo izobraževanje in seveda tudi sproti se s pomočjo strokovnjakov, ki z nami sodelujejo, usposabljamo prostovoljce, se pravi, to je bila ena stvar, kjer so se morali precej bolj pripravljati na te spletne zanke, ki čakajo mladostnika, kar je tudi zdaj v koroni postalo tudi eden od problemov, ker so bili zelo dosti na računalniku. Mogoče je pozitivna stvar tega dolgega zaprtja ta, da povedo otroci, da jim je zdaj računalnik že preko glave in da bi rajši šli ven v naravo. No, po drugi strani pa seveda pasti interneta so še vedno odprte in zelo problematične pri tem, kar se oglašajo otroci. V zadnjem času pa je še ena stvar privrela na dan, sicer ni po številu toliko se povečalo, ker je vendarle, mislim, to statistično gledano, ne. Strašno pa naraščajo klici v povezavi z samomorilskimi mislimi, s tem, da si želijo otroci več informacij o svoji prihodnosti, kaj jih čaka,
počutijo se zelo dosti, imajo psihičnih težav, anksioznost in tudi ne vejo, kako, kaj jim prinaša prihodnost. Skratka, to so pa stvari, ki nas, so nas v tem času zelo zaskrbele, jih tudi opozarjamo na njih, tudi v javnosti večkrat opozarjamo na to in v prvi fazi smo opazili tudi velik porast klicev zaradi nasilja v družini. To se je malo zmanjšalo s tem, ko so starši spet začeli delati. Povečale so se pa te psihične težave, tako da to zdaj že v okviru enega leta lahko kar opazimo neko statistično relevantnost. Zelo dosti, ker imamo pa tudi spletno komunikacijo omogočeno, se pravi chat in pa preko klepetalnica na tomu, tudi tam opažajo vedno težje primere, vedno težji razgovori so in otroci in mladostniki so se znašli v hudih stiskah. Zdaj, ker sem se jaz to malo uro nastavila, vem, da je moj čas mimo, ampak toliko za začetek, verjamem, da ta opažanja boste tudi drugi izpostavili, pa mogoče potem vprašanja novinarjev. Hvala. Hvala, Kornelija. Res držala si se termina. Upam, da bomo s takim temom šli tudi naprej. Gospa Bojana Kračan, magistra, višja kriminalistična inšpektorica, dobrodošli. Moram povedati, da se tako vi kot vaša služba so se tudi tako odzvali našemu povabilu. Nekako smo se ujeli v tem, da predstavimo pasti in nevarnosti zaprtih prostorov in otrok, ki so trenutno ukleščeni v epidemiološke ukrepe. In s tem tudi izpostavljeni drugačnim nevarnostim kot sicer. In nas veseli, da boste nam danes predstavili vaše izkušnje oziroma poglede, ki jih imate z policijo oziroma kot policija na dogodke znotraj protiepidemijskih ukrepov. Prosim. Najlepša hvala. Hvala tudi za povabilo. Zdaj, glede na to, da vsi vemo, v kakšni situaciji smo se znašli, so bile omejitve, ki so bile sprejete, da bi preprečili poslabšanje zdravstvenega stanja ljudi, lahko na eni strani privedle do povečanja tudi nestrpnosti in s tem tudi do nasilja v družini, saj za nekatere posameznike dom ni varen prostor. V policiji smo se povezali tako s skupnostjo Centrov za socialno delo, kot tudi z nevladnimi organizacijami, ki delujejo na tem področju, in v spremenjeni realnosti iskali nove načine, kako priti do žrtev, kako jim sporočiti, da se po pomoč še vedno lahko obrnejo na vse organe in organizacije. Že ob samem začetku razglasitve epidemije smo pričeli z objavami besedil in videoposnetkov na naši spletni strani in tudi na družbenih omrežjih Facebook in Instagram, ter v njih državljane pozivali k strpnosti in toleranci v medsebojnih odnosih. Hkrati smo apelirali na sosede, sodelavce, prijatelje, znance in tudi učitelje, da prijavijo nasilje v družini, nasilje nad otroki, ukolikor ga zaznajo. Aktivni smo bili tudi v časopisnih, televizijskih in radijskih hišah, v katerih smo tudi poskušali ozaveščati o nesprejemljivosti nasilja. Družili smo se pa tudi o ozaveščanju o mednarodnem znaku, ki ga je ustvarila Kanadska ženska fondacija, ter ga lahko žrtve nasilja v družini uporabijo kot klic na pomoč. Znak je iztegnjen na dlan, ki se nato stisne v pest. Bi pa izpostavila, da v policiji smo vedno dosegljivi 24 ur na dan, vse dni v letu, ter odreagiramo na vsak klic na pomoč in odidemo na kraj dogodka. Tudi v času razglašene epidemije smo storili vse in storimo, kar je potrebno, da bi zaščitili žrtev, zoper storilca pa izvedemo zakonske predpisane ukrepe. Ta vezanost na izključno domače okolje in posledično pomankanje socialnega stika z drugimi sta v mnogih družinah dejansko privedla do povečanja nesoglasij, prepirov, ponižujočih dejanj, psihičnega in celo fizičnega nasilja. Število prijav nasilja v družini se je tako v lanskem letu, se pravi v letu 2020, v primerjavi z letom poprej povišalo za približno 10%. Verjamemo, da je bilo primerov še več, ki pa so zaradi različnih razlogov ostali neprijavljeni.
V policiji smo v letu 2020 obravnavali tudi 13 kaznivih dejanj umora ali uboja ter poskusa. Ob tem je bilo 7 dogodkov povezanih s partnerskim odnosom ali družinsko skupnostjo. Ukrepi pa so vplivali tudi na naše otroke in mladostnike, ki so ostali doma. Učenje in tudi aktivnosti prostega časa so se preselile na splet. Mladostniki so bili tako še pogosteje na spletnih družbenih omrežjih, s tem pa tudi bolj izpostavljeni možnemu izsiljevanju in spolnemu izkoriščanju. Naše preventivne objave na različnih medijih in kanalih so se zato nanašale predvsem na varnost otrok na spletu. Opozarjali smo na dejstvo, da ko otrok enkrat pošlje oziroma objavi svojo fotografijo ali dan danes še raje posnetke, nad njo izgubi nadzor. Izpostaviti moramo dejstvo, da internet tako otrokom kot storilcem omogoča precejšno anonimnost, kar posledično pomeni, da se lahko nekdo predstavlja za nekoga drugega, kot dejansko je v resnici. Zato z ljudmi, ki jih osebno ne poznamo, ne delimo svojih osebnih podatkov, fotografij, podatkov, katero šolo obiskujemo, kdaj gremo na dopust, počitnice in tako dalje. Še posebno pa se z njimi ne dobivamo v živo. V zadnjem času opažamo tudi, da otroci, tudi v starosti okoli 10 let, predvsem na aplikacijah TikTok, Snapchat, Instagram ali na YouTubeu, sami prostovoljno objavljajo svoje posnetke, na katerih so goli, ter tako ta posnetek razširjajo. S tem posredno postanejo žrtve spletnih spolnih zlorab, saj se posnetek nekontrolirano širi naprej tudi na temnem spletu, tudi po odstranitvi posnetka iz uradnega kanala ali profila. Za zaščito otrok in mladostnikov lahko v prvi vrsti največ naredijo starši s svojim zgledom, pogovorom z otrokom o možnih pasteh interneta, o tem, katere aplikacije ima otrok naložene na svojih pametnih napravah, kaj se ogleduje in podobno. Pomembno je pa seveda tudi splošno ozaveščanje mladostnikov o sami varni rabi interneta. Zdaj, če se dotaknem še statističnih podatkov, v lanskem letu smo opazili manjši padec kaznivih dejanj zanemarjanja mladoletne osebe in surovega ravnanja v primerjavi z letom 2019. Beležili smo tudi padec kaznivih dejanj spolnega napada na osebo mlajšo od 15 let. Povišanje pa smo zaznali pri kaznivem dejanju odvzem mladoletne osebe. To si lahko razlagamo z dejstvom, da so se v času epidemije pojavile številne dileme glede izvrševanja izdanih sodnih odločb. Okrožno sodišče je zato v začetku aprila objavilo mnenje, da stiki med otroki in starši lahko potekajo nemoteno, vkolikor ni nekih seveda rizičnih okoliščin, da bi bili stiki preprečeni. Tudi Ministrstvo za notranje zadeve je objavilo stališče, da je izvajanje stikov med starši in otroki, ki ne živijo v isti občini, še vedno možno. Če nadaljujem z otroci, pri samih poskusih samomorov otrok in mladostnikih nismo zaznali bistvenega odstopanja s predhodnim obdobjem. Otroci so večinoma še vedno poskušali storiti samomor z užitjem večje količine tablet, vzroki pa se tudi ne razlikujejo bistveno od časov pred epidemijo. Imeli so namreč težave v šoli, osebne težave, razhodi še vedno s fanti, dekletom, neko pomankanje ljubezni strani starkov, slabe samopodobe, ker so jim starši omejili morda internet. Nekaj, kar je pa zelo zaskrbljujoče in je tudi kolegica pred mano tudi omenila, je pa ta dolgčas in to, ta nesmisel, da ne vidijo smisla v življenju, kar je zagotovo zelo zaskrbljujoče. Otroci so naše največje bogatstvo, zato z njimi tudi tako ravnajmo. V policiji si prizadevamo, da bi otroke in tudi druge žrtve nasilja čim hitreje in čim bolje zaščitili. Vsaka policijska postaja je varna točka, kamor se otroci lahko zatečejo v primeru težav. Vsekakor pa vedno in tako tudi danes spodbujamo vse, ki sumijo, da so otroci žrtve nasilja ali zlorab, da to prijavijo policiji. Z informacijami, ki te osebe lahko dajo policistom, bomo lahko otroke pravočasno in ustrezno zaščitili in jim tudi v času epidemije omogočili varno otroštvo in mladost. Bodimo njihov glas in storimo vse, da so in da ostanejo varni. Hvala.
Hvala tudi vam, predvsem v terminu določenem prispevku, ki ste si ga pripravili. No, jaz mislim, da bi lahko mi kar nadaljevali in bi jaz povabil svojo sodelavko, izredno profesorico dr. Hojko Kumpreščak Gregorič, ki niti malo ni naključna v našem izboru današnjih govorcev, in sicer je predsednica Združenja za otroško in mladostniško psihiatrijo pri Slovenskem zdravniškem društvu in seveda koordinira delo društva in s tem tudi povezuje in vzpostavlja stike z vsemi strokovnjaki z tega področja iz Slovenije in tudi iz zamejstva. In mislim, da bo njen prispevek kar veliko osvetljiv problematiko mladostnikov in otrok z tega področja. Prosim, Hojka. Ja, hvala, lepo pozdravljeni, hvala za organizacijo te novinarske konference, ker se mi zdi, da govorimo o izredno, izredno pomembni temi. Na začetku bi rada povedala, da vsi, ki se ukvarjamo z duševnim zdravjem otrok in mladostnikov, opažamo porast duševnih motenj otrok in mladostnikov tako v svetu kot v Sloveniji že zadnji dve desetletji. Tako da to ni nekaj, s čimer se soočamo zdaj in morda zaradi COVID epidemije. Prav zaradi tega porasta je bila pisana, sprejeta in je tudi delno že izvajana resolucija o nacionalnem programu duševnega zdravja, kjer so zapisane predvidene nujne spremembe v naslednjih 10 letih v Sloveniji, da bi boljše poskrbeli za duševno zdravje tako otrok, mladostnikov kot tudi odraslih. Mogoče nekaj podatkov. V zadnjih 25 letih smo opažali povsod v svetu, v razvitem zahodnem svetu, 64% porast duševnih motenj pri otrocih in mladostnikih. Torej 64%. In ta porast je šel predvsem na račun čustvenih in vedenskih motenj, torej duševnih motenj, ki so zelo povezane z spremembami v družini, družbi, okolju. V zadnjih nekaj letih pa opažamo še porast predvsem anksioznih motenj. Kot pa veste vsi, je pa projekcija za čas po epidemiji takšna, da kaže še dodaten porast duševnih motenj. Torej, če rečemo pod črto, že pred epidemijo COVID-19 smo živeli in bili soočeni z epidemijo duševnih motenj otrok in mladostnikov, samo se je verjetno večina ni dovolj zavedala. Če malo opišem sedaj situacijo med COVID-19 epidemijo, je treba povedati to, kar ste že prejšnji sogovornici poudarjali, da opažamo spet tako v Sloveniji kot v tujini večanje družinskih stisk, družinskih prepirov, povečanje družinske disfunkcionalnosti, kar se seveda odraža v stiskah in pa tudi duševnih motnjah otrok in mladostnikov. Ti se pa potem vsak po svoje, v skladu z svojim temperamentom, osebnostno strukturo, odzivajo na dane okoliščine. Nadalje med epidemijo opažamo tudi porast motenj hranjenja, predvsem anoreksije nervoze, kar je zelo zanimivo in bi bilo zelo zanimivo najti razloge, zakaj. Opažamo več kriznih situacij, v katerih je treba vključiti cel multidisciplinaren tim, da se pomaga otroku oziroma mladostniku in njegovi družini. Soočani smo z zelo kompleksnimi duševnimi motnjami, kjer se prepleta mogoče več duševnih motenj, pa še družinska disfunkcionalnost, tako da je res potem potrebno obravnavati multidisciplinarno. Glede na to, da sem rekla, da na prvem mestu, da opažamo več družinskih prepirov, disfunkcionalnosti, je treba na tem mestu opozoriti na smiselnost tega, da ostajajo šole odprte,
da ostajajo službe, ki skrbijo za otroke in mladostnike, odprte. Mi smo bili v prvem valu soočeni z absurdno situacijo, ko so se zapirale službe, ki skrbijo za duševno zdravje otrok in mladostnikov. Zapirale so se žal na primaru tudi ambulante za otroško in mladostniško psihiatrijo. Centri za socialno delo so delali po neki krizni schemi, manj kakor sicer. Krizni centri, mladinski domovi, vzgojni zavodi niso jemali novih varovancev, tako da v prvem valu se nismo najboljše odzvali na potrebe otrok in mladostnikov. Mislim, da smo to nekoliko popravili v drugem valu, večinoma so vse te službe ostale odprte, vendar je bil pritisk na terciarne ustanove, na bolnišnične ustanove še vedno zelo, zelo velik. Pereč problem je ta, da smo slovenski bolnišnični oddelki otroške in mladostniške psihiatrije dali svoj kadrovski in prostorski davek za zdravljenje bolnikov s COVID-om in delujemo sedaj v času epidemije v zmanjšanem obsegu in pa v drugih manj primernih prostorih kot pred epidemijo, čeprav smo bliže takrat zelo podhranjeni. Tako bo po epidemiji nujno vzpostaviti ne le stanje pred epidemijo, ampak okrepiti mrežo za duševno zdravje otrok in mladostnikov, kot je predvideno v resoluciji. Če povem bolj konkretno, na primeru iz moje ustanove, kjer delam v UKC Maribor, žal smo v času epidemije morali zmanjšati oddelek za otroško in mladostniško psihiatrijo prostorsko, za 20%, s čimer smo dobili čakalne liste tudi za sprejeme otrok in mladostnikov, ki bi morali biti zelo urgentno sprejeti. Sedaj je situacija na oddelku taka, da imamo postelje za te otroke in mladostnike tudi na hodnikih, da nimamo prostora za terapevtske dejavnosti, kot so na primer socialno-pedagoške dejavnosti, delovne terapija, bolnišnična šola nima več prostora, ki ga je še prej imela. Ambulantna situacija v naši ustanovi je tudi zelo kritična. Že pred epidemijo smo imeli zelo prostorsko neprimerne prostore. Dve ambulanti sta delovali na prostoru, ki je pod standardom za eno pedopsihiatrično ambulanto. Kar smo pa opazili v letu 2020, pa je, da je prišlo do 72-odstotnega povečanja ambulantnih obravnav v naših ambulantah UKC Maribor, kar pomeni, da bi rabili še toliko več prostora. Vendar je treba ta podatek, da smo imeli 72% več ambulantnih obravnav v naši ustanovi previdno interpretirati. Sem pride ta prvi val pacijentov, ko so bili zaprte druge službe, naprimer primarna otroška in mladostniška psihiatrija in se je del teh pacijentov nekako prevalil k nam, tako da ne moramo reči, da je prišlo do takega porasta na splošno, ampak samo v naši ustanovi. Tako da, če malo povzamem stvari, jaz mislim, da so mladi kolateralna žrtva COVID epidemije. Ni vseeno, če izgubiš mesece druženja, zaljubljanja, odljubljanja, stikov, šole, ko si star 15 let ali pa ko si star 50 let, ko imaš vse to za sabo. Važno se mi zdi tudi povedati, da je treba biti pri poročanju o problematiki s področja duševnega zdravja otrok in mladostnikov zelo previden, ker je vseeno treba dati tudi neko pozitivno sporočilo o tem, da ima večina otrok in mladostnikov svoje močne plati, da so odporni, da sledijo v zgledu staršev in drugih avtoritet. In če so ti vzgledi pozitivni, če sporočajo pozitivno, dobro funkcionirajo,
je to tudi za otroke in mladostnike zelo pomembno. Veliko stisk se da premagati s pogovori z starši, z vrstniki, z učitelji v šolski svetovalni službi. Kar bi rada sporočila je, da ne bodo vsi otroci in mladostniki, ki preživljajo COVID-19 epidemijo, potrebovali psihiatrije med ali pa po epidemiji. Problem, še enkrat, s katerim smo soočeni v Sloveniji, je ta, da že pred epidemijo nismo zadostili potrebam otrok in mladostnikov, ki so potrebovali pomoč na področju otroške in mladostniške psihiatrije. Tako da bi končala z apelom, da se vsi potrudimo, da se nadaljuje uresničevanje resolucije, ki je zelo dobro zastavila reševanje tega področja, in da tudi poskrbimo, da se okrepijo hospitalni del pomoči in ambulantni del pomoči otrokom in mladostnikom, kjer je to potrebno. Hvala. Hvala, Luka, za res lepo predstavitev. Mislim, da se bo o tem razvila še malo diskusije, ampak že zdaj je ena mala istočnica. Škoda mogoče, da nismo povabili zraven v pogovor še kompetentno osebo, ki bi lahko predstavila stiske staršev, ki so jih doživljali v tem času in kako se oni iščejo in da bi reševali probleme, ker verjamem kot istočnico temu, da otroci veliko lažje prenašajo, če imajo dobro oporo ali pa vzgled v starših in jim s tem bistveno zmanjša posledice takšnih ukrepov. Mislim pa, da zdaj lahko povabim Denisa. Mislim, da je Denis na vrsti po programu. Denis Baš, pediater, kolega, predstavnik sekcije za primarno pediatrijo, seveda, ki je prevzela levji delež obravnave otrok, predvsem tisti otrok, ki so zbolevali zaradi otroško normalnih ali pač običajnih bolezni mimo korone ali in seveda je v tem času bilo tudi za njih poskrbljeno, tudi po tisti prvi presenečenju, ki je prišlo, kako se zorganizirati, ampak kot stroka so se kar hitro postavili na nogo in seveda sekcija za primarno pediatrijo je tu nosila levji delež. Denis, izvoli. Ja, lepo pozdravljeni. V bistvu veliko je bilo že povedanega, da je v bistvu ta korona epidemija oziroma epidemija s COVID-om samo naplavila vse težave, ki so se že vrsto let v bistvu kuhale pod površjem. Zdaj, če gremo malo nazaj v marec, ko smo lansko leto, ko smo razglasili, oziroma je država razglasila epidemijo, takrat smo v bistvu se pediatri res hitro organizirali naše za primarno pediatrijo, ki jo trenutno vodim jaz, je podala predloge, da smo v bistvu na eni strani čim bolj racionalno uporabili zaščitno opremo, ker kot veste je bila na začetku problem zaščitne opreme, da smo otroke, ki so imeli znake oziroma sumljivi za COVID, gledali ločeno in da smo še vedno opravljali tudi v posebnih ambulantah tudi vse preglede otrok, ki so potrebovali pač zdravniški pregled. Zelo pomembno se mi zdi to, da smo ohranili še vedno večino preventivnih pregledov, se pravi tudi cepljen dojenčkov, ker veste, da če cepljenja odlašamo, potem pač otroka izpostavljamo možni okužbi, ki bi jo lahko preprečili s tem cepljenjem. In smo v bistvu tri tedne, ker ni bilo zaščitne opreme, smo nekako gledali samo bolne otroke in se preusmerili na triažiranje po telefonih, se pravi telemedicina. Na to pa, ko je bila zaščitna oprema dostopna, smo opravljali tudi vse te preventivne programe. Seveda je bila tukaj se spomnite verjetno tudi iz medijev, mogoče malo negodovanja zaradi preobremenjenih telefonskih linij, ampak tukaj v bistvu pediatri res nismo, bom rekel, stali križem rok.
in smo zelo v bistvu bili odzivni tudi na elektronske pošte, veliko kolegov je tudi delalo s pomočjo videoklicev. Kasneje, ko se je v bistvu malo več vedelo, ko smo pač na začetku smo vedeli pač, da otroci ne zbolevajo tako zelo hudo, da so možni prenašalci, naša sekcija se zelo vključila preko javnosti, preko medijev, da smo pozivali starše, da spoštujejo te ukrepe, tudi otroke, naslovili smo tudi dopise, bili tudi v skupinah potem pri, na ministrstvu in pa v tem drugem valu smo se pa predvsem zelo trudili, da bi otroci čim prej po varni poti spet prišli nazaj v šole. Ker kot ste povedali, je ta, se pravi, na eni strani zdravstveni vidik, ne, koronavirusne okužbe pri otrocih se je potem v jesenskem času izkazalo, da redki otroci lahko tudi imajo hude zaplete po prebolelem COVID-u, tudi če so preboleli v bistvu v asimptomatsko, da niso vedeli, smo imeli nekaj čez 20 primerov teh otrok z, se pravi, tem vnetnim, se pravi MIS-C, ta sistemski vnetni odgovor, kjer je prišlo tudi do lahko vnetja srčne mišice, otroci so bili v bistvu zelo bolni. Tako da smo tukaj, se pravi, na eni strani ta zdravstveni vidik te škode, na drugi strani pa smo se že pediatri od vsega začetka zavedali, da ta kolateralna škoda, kot ste rekli, grozi ne vsem otrokom, ampak so bili najbolj ranljivi te, ki izhajajo iz socialno neustreznih okolij, ki že prej v bistvu ni bilo poskrbljeno dobro za njih, zdaj so bili pa v bistvu 24 ur, bom rekel, obsojeni na domače okolje, ki ni bilo za njih stimulativno. Druga stvar so bili pa otroci s posebnimi potrebami in pa tisti z učnimi težavami, ki v bistvu so rabili v bistvu tudi strokovno pomoč, ki pa jo starši pač niso mogli, kljub temu, da so se trudili nuditi v taki meri, kot so jo dobili v ustreznih ustanovah oziroma šolah. In pa tretja skupina, ki so v bistvu, ki je bila tudi že tukaj izpostavljena, so pa mladostniki, ne, zaradi teh, bom rekel, socialnih veščin druženja, ne, odraščanja. Tako da te skupine smo prepoznali kot najbolj, bom rekel, te, ki so jih je ta epidemija najbolj prizadela. Zato veste, da smo potem tudi veliko teh aktivnosti, kako v bistvu zdaj šole čim bolj varno odpreti in smo potem skupaj z ministrstvom za šolstvom bili tudi v tej skupini zelo aktivni in upam, da bo sedaj ta, to odprtje šol trajno pač do poletnih počitnic, da bodo potem otroci šli zasluženo na počitnice. Zdaj, kar bi mogoče še poudaril, je tudi to, da ne samo Slovenija, tudi druge države so že kmalo opozorile na to, da je pač delež precepljenih ljudi, otrok, ko imamo pač zdravstvo nekako v nekem krču zaradi te epidemije, lahko pade in se lahko kasneje pojavijo epidemije teh bolezni, ki jih cepljeni preprečujemo. Na srečo pri nas zaenkrat kakšnih, bom rekel, epidemije ošpic ali pa česa podobnega ne beležimo. Je pa na primer zanimivo, da precepljenost za šolsko leto 2019-20 v primerjavi z predhodnim letom se nam je seveda poznala, je bila manjša, ne. Dobro smo, na primer, predvsem pocepili otroke z drugim odmerkom proti ošpicam, mumpsu, rdečko, to se naredi pred vstopom v šolo. Tukaj je bil ta padec manjši, a ne, iz 93 pa pol na 91 odstotkov. Medtem, ko smo predvsem cepljanja v višjih razredih in pa v srednje šoli začasno nekako, bom rekel, ustavili, preložili, tam pa se je poznalo, da je ta precepljenost padla tudi za 10 odstotkov.
So pa v bistvu kolegi v poletnem času z velikim naporom, z dodatnimi termini v nadurnem delu, tudi ob sobotah, v bistvu večino teh otrok tudi pregledali in pocepili, tako da v bistvu res velika zahvala šolskim zdravnikom, pediatrom, da so se tako močno angažirali. Zdaj, jaz bi v bistvu bil kratek, pa bi, če bojo vprašanja, mogoče odgovoril na njih, končal s tem, da vidimo v naših ambulantah, da je predvsem težava v družinah, kjer starši imajo te strahove, ki se ne znajo spopadati, bom rekel, za tem bremenom krize, da tukaj v bistvu so težave. Naj se gre za, se pravi, zaščitne ukrepe, za strah pred brisja, ne? Ker veste, da se soočamo tudi s tem, da starši v določenih primerih odklanjajo briste, da tukaj krožijo številne teorije zarot, tudi o maskah. Ne? In vidimo, da naprimer, če starši do otroka pristopijo, bom rekel, starosti, primerno mu razložijo te stvari, potem ni nobenega problema tudi vzeti bris nosno-žrelnega prostora pri otroku, ki je, bom rekel, malo neprijetna stvar, ni pa to najbolj grozna stvar na svetu, ki se ti lahko zgodi, a ne? In podobno je z temi zaščitnimi ukrepi in z maskami. Tako da tukaj v bistvu apeliram res na starše, tudi potem zdaj po počitnicah, a ne, eni otroci so se zdaj vrnili, drugi se bodo potem drug teden, a ne, da se res držijo teh ukrepov in da smo odrasli tisti, ki lahko v največji meri zagotovimo, da bodo otroci tudi varno hodili v šole in da bodo, bom rekel, odporni v narekovajih, a ne, na to korona epidemijo v smislu vseh teh duševnih in drugih težav. Je pa res, da v naših ambulantah se je recimo sedaj v tem drugem valu proti koncu, tako kot so že moje predhodnice opisale, povečalo število otrok, kjer so se anksiozna stanja poslabšala, kjer je v bistvu bilo tudi kar nekaj, bom rekel, teh moten prehranjevanja v smislu anoreksije, ki so bile zelo iztirjene, da so zahtevali res bolnišnično obravnavo, tako da smo videli otroke, a ne, ki so res potrebovali bolnišnično zdravljenje. A ne. Tako da tukaj smo pa v bistvu mi ves čas dostopni za vse te tegobe in v bistvu res apeliram na starše, da če pri svojem otroku opazijo neke te težave, da kontaktirajo svojega pediatra, da pridejo na pogovor, a ne, in da poiščemo neko skupno pot. Hvala. Hvala, Denis. Res so pohvalo primarnim pediatrinjam in pediatrom za hitro in učinkovito akcijo, predvsem tistih prvih 3 do 6 tednov, ko je bila kriza res, kako zorganizira delo, kako nabaviti zaščitno opremo, če se že vsi spomnimo, ne, da sploh zaščitne opreme ni bilo na razpolago, da so si marsikaj mogli tudi za določen krajši čas improvizirati, nekateri so se celo sami uredili ali pripravili, skratka, ampak vse je steklo, tako da na zdravstvenem varstvu otrok in mladostnikov, kar se ponudbe zdravstvenega sistema tiče, tu ni bilo posebnih omejitev. Doktor Andrej Mikoš, se slišimo. Ja. Z veseljem pričakujemo vašo predstavitev kliničnih psihologov, verjetno levi delež obravnav in pa podpore in suporta leži na vaših ramenih, predvsem tistih, ki jih to res potrebujejo in vem, da ste jim bili vedno tudi v času ukrepov na razpolago. Prosim, če predstavite ta vaš del. Najprej, primarij Bigec, lepa hvala za vabilo. Mislim, da je to odlično odraz tega, kako bi bolj učinkovito reševali potrebe otrok in mladostnikov, če bi v takih interdisciplinarnih skupinah sedeli in govorili, kaj naši otroci in mladi potrebujejo.
In se vam zato zahvaljujem. Zdaj, naši sekciji za otroško in mladostniško klinično psihologijo, zbornice kliničnih psihologov, smo že v prvem valu se sestajali nadaljavo, pogovarjali o tem, kako zagotoviti oskrbo in iskali rešitve tudi z zdravstveno zavarovalnico in našimi ustanovami, da smo nek del oskrbe nadaljavo vendarle ohranili, ampak seveda v mnogo premajhnem obsegu. Ko smo se pač lovili v tem, kako se z epidemiološkimi ukrepi poravnavati. Zdaj v drugem valu, enako kot je povedala že profesorica Gregorič Kumperščak, naše službe delujejo, mi delamo v živo in nadaljavo, ker seveda se kdaj tudi zgodi, da so otroci mladi v karanteni, bolni, da ne morejo priti, ne, v ambulanto. Vendar pa se tukaj pridružujem, da so naše službe že odprej absolutno podhranjene, da kljub tej epidemiji duševnih motenj, razvojnih motenj pri otrocih in mladostnikih se službe niso okrepile in da če bi nacionalna resolucija o nacionalnem programu duševnega zdravja resnično zaživela tako, da bi se piramida obrnila, se pravi, bi mi na primarni ravni, jaz prihajam iz zdravstvenega doma Ljubljana, imeli dovolj specialističnih ambulant, da bi ustrezno naslovili probleme ne samo mladih, ampak tudi odraslih, ki so v resnici na primarni ravni še bolj podhranjeni, z ustrezno strokovno pomočjo z področja duševnega zdravja, da to bi bilo res odlično in si želimo, da bi zdaj ob tem napovedujočem valu ali pa kako se reče, cunamiju po epidemiji COVID-a, ki nam preti, se res okrepili na ustrezen način. Zdaj, jaz bi mogoče stopila še korak nazaj in govorila ne samo o duševnih motnjah in boleznih, ki so se morda okrepile ali poslabšale ali pojavile v času epidemije, ampak kar vseh otrocih in mladih. Kot skupina raziskave, ki jim sledimo tuje, so otroci mladostniki, pa tudi mladi odrasli kot skupina, kot kaže, bolj ranljivi za posledice omejevalnih ukrepov, kot smo mi odrasli. A ne? Iz razlogov, kot so jih že prej navedli pred mano, torej zaradi značilnosti razvoja, kjer oni res potrebujejo svoje vsakodnevne rutine, socialna okolja, vključenost v šolo, vrtec, na fakulteto in so v resnici mnogo bolj omejeni, kot smo mi odrasli, a ne? Ker se večina naših delovnih procesov vendarle tako ali drugače še nadaljuje tudi v živo in odhajamo od doma. In v drugem delu zato, ker so na majhnih prostorih in mnogi v zelo neugodnih ali celo obremenilnih, nepodpornih okoljih. In za te otroke in mladostnike nas v resnici najbolj skrbi, tam, kjer se ti dejavniki tveganja seštevajo, torej šibko, socialno-ekonomsko okolje, razvojne motnje, duševne motnje, bodi si pri starših, bodi si pri sorojencih, bodi si pri otroku mladostniku, o katerem razmišljamo. Ne? Vse to se sešteva in takrat je škoda teh omejevalnih ukrepov toliko večja. Zdaj, mi smo si res prizadevali vzpostaviti dialog na temo šol. Kot so povedali že vsi pred mano, je šola kdaj za mnogo katerega otroka in mladostnika tudi stres, vsekakor, ampak šolsko okolje kot tako je pa mnogokrat varovalni dejavnik. Ne? Otrok, mladostnik, mlad človek odhaja še v druga okolja, ima druge odnose, ima priložnost spregovoriti z drugimi odraslimi in se bojim, da je to zmanjšanje prijav nekaterih kaznivih dejanj zoper otroke in mladostnike tudi posledica tega, da ni bilo teh drugih odraslih, teh drugih služb, teh drugih okolij, v katerih bi otrok imel nekoga, s komer bi spregovoril oziroma bi nekdo opazil, da je v stiski. Zdaj, poleg seveda nekaterih tragičnih izgub bližnjih zaradi koronavirusne bolezni, ki so se nekaterim otrokom in mladim nedvomno zgodile, so pa vsi oni kot skupina izpostavljeni tudi mnogim drugim izgubam že od marca naprej. Ne? Izgubam različnih priložnosti, različnih izkušenj, različnih razvojnih nalog, ki bi jih morali dosegati in seveda v prvi vrsti zaradi zaprtih šol in vrtcev. Gotovo se te življenjske okoliščine, pa tudi upoštevanje omejevalnih ukrepov med družinami pomembno razlikujejo. Imamo ljudi, ki se ukrepov ne držijo, imamo ljudi, ki se ukrepov držijo zelo striktno in tako se srečujemo z otroki, ki mesece niso videli nobenega prijatelja v živo. Pediatri se verjetno, dr. Baš, srečujete z dojenčki, ki so bili rojeni lani, ki pravzaprav nimajo drugih odraslih, na katere bi se začeli navezovati kot svojih staršev, ne? Zaradi pač vseh ukrepov, ki so bili,
kar je kar pomembna stvar v zgodnjem razvoju. Ne? Zaskrbljeni smo tudi zaradi te generacije otrok, ki bodo vstopali v šolo, ne da bi bili deležni zadnjega leta vrtca, ne? Kako bo pravzaprav ta vstop, ta prehod zgledal. Zdaj, če zaključim, da bom v roku, klinični psihologi smo skupaj s kolegi psihologi z šolskega področja in fakultet razmišljali in pisali o teh posledicah in nekako bi rekla, da smo zaključili, da je res izredno pomembno, da to odrekanje otrok in mladih ljudi primerno ubesedimo. Mi odrasli na svoji mikroravni, v svojem okolju, pa tudi kot strokovnjaki in v javnosti, da so z odpovedovanjem in vlaganjem truda v to, da so opravljali svoje naloge šolske in ostale, kljub tem izrednim razmeram, pomembno prispevali k obvladovanju epidemije in da si zato zaslužijo in hvaležnost in naše priznanje in prepoznavanje pravzaprav tega njihovega prispevka. In kot so rekli že pred mano, otrokom čas teče drugače. Zadnje je ta čas umika iz običajnih življenjskih rutin in socialnega okolja mnogo težje nadomestljiv kot za odrasle in bi zaključila z mislijo, ki se me res dotaknila gospe Kevc, ona je ravnateljica osnovne šole Zgornja Kungota, ki je enkrat v tem programu Botrstvo na valu 202 odlično povzela bistvo naše skrbi za ranljive skupine in to je, rekla je, znanje bodo otroci nekje v procesu morda lahko nadoknadili, ampak občutka pozabljenosti, odrinjenosti, neupoštevanosti, spregledanosti pa ne. Hvala lepa. Hvala lepa vsem govorcem. Seveda bi zdaj bila najlepša diskusija že takoj med nami, ampak Ula, če se strinjate, bi mi povabili zdaj naše novinarje, če imajo vprašanje za naše govorce. Pa se mi lahko nevezano odzivamo, ne pač kdo bi se prijavil besedi ali pa na koga se pač novinar obrnil. Ne? Tako je. Če imate novinarji kakšno vprašanje, se lahko kar unmutate, pa ga postavite, lahko ga daste tudi v chat, kar vam je lažje, no? Da smo odprti za vprašanje, oziroma so govorci pripravljeni. Meta, če moga nedeljski dnevnik. Mene pa zanima, kako naj starši prepoznajo te anksiozne motnje, ki pravite, da so v naraščanju pri teh malih otrocih. Se pravi, kaj, takšen strah, kaj se pri njih poraja, da lahko pomislimo, da je nekaj narobe? Mogoče bi tole, kar jaz, Hojka, ali... Ja. Zdaj, mi res delamo z majhnimi otroki, v naši ambulanti se s tem veliko srečujemo in kar bodo starši opazili, so spremembe v vedenju svojega otroka, ki jih ne poznajo. Ne? Da otroci postanejo bolj jokavi, da se jih bolj oklepajo, da zavračajo okolja, ki so jim bila prej blizu, da težje gredo v vrtec, jokajo, da zvečer želijo, da so starši z njimi, da zaspijo, da nenavadno veliko preverjajo, sprašujejo, kaj bo pa jutri, kam pa greš, dokdaj pa imaš službo, a je to nevarno, a bom zbolu, a imam bolezen, a bom kdo umrl. Zdaj, deloma so to običajna razvojna vprašanja, ne? Ampak kadar pa starš opazi, da se ponavljajo, da je nekako otrok znemirjen, da se manj sam igra, da je drugačen, da prinaša nove teme, takrat pa lahko gre za tesnobo. Pač stanje, ne prestane grožnja, da bo nekdo zbolel ali celo umrl, je za tudi majhnega otroka lahko tako, da spodbudi tesnobo. Drug vir tesnobe pa je ta izolacija. Ne? Majhen otrok je po naravi in razvojno tesnoben, če se mora oddaliti od staršev, ker svet šele spoznava in se počuti varnega pri starših. In če imaš teh izkušenj vsak dan na voljo dovolj, se postopoma okrepi pogum in tesnoba ob oddaljevanju zamenja radovednost. V času koronavirusne bolezni mi otrokom ves čas govorimo, ne pojdi stran, ne prijemaj, ne smejo se bližati drugim ljudem, ne, pazi in to so v tem smislu neugodne situacije. Ne vem, če sem vam odgovorila, kot ste mislili, no. Hvala lepa. Ja. Še kakšno vprašanje mogoče?
Mogoče bi jaz samo nekaj, Andreja, Mikuš. Ja. Omenili ste v vaši predstavitvi tudi, da ste že v začetku jeseni na slovensko javnost oziroma na strokovno javnost tudi naslovili apel za pozorno skrb in stiske, ki se lahko zgodijo. Kako je bilo tisto takrat javno predstavljeno in kako je bilo uslišano? Se bojim, da ne prav zelo. Verjamem, da je sicer v času epidemije in drugega vala in strahu pred okužbami seveda bil zdravstven vidik v nekako prvi, a ne? Ampak nismo opazili, no, vse podoben apel pred nami so že kolegi otroški in mladostniški psihiatri naslovili in o tem pisali, pa tudi mi, da bi nekako neka postopnost ali pa stopnjevanost zapiranja šol bila na mestu. Se pravi, da bi tisti otroci, mladostniki in mladi, ki so bolj ranljivi, vendarle vsaj deloma imeli dostop do šole, vsaj do šolske svetovalne službe, morda enega od učiteljev, ne? Da bi iskali neke rešitve, da bi ta varovalni del šolskega okolja lahko bil bolj živ, bolj kot je to možno nadaljavo. Zdaj, sej veste, to se še ni zgodilo, to se ni zgodilo in tudi dijaki so še zmeraj doma in so doma že zelo dolgo. Čas, ko so bili oni v šoli, pa študentje, je praktično zanemarljiv v tem letu. A ne? Ne vem, to bo verjetno kolegica še komentirala, ampak jaz recimo v svoji ambulanti pri mladostnikih res opažam, da jim tako motivacija za učenje, kot ste rekli tudi ostali, motivacija za življenje nekako res pojemnjeno. Ja, jaz se lahko temu samo pridružim, ne? Enako opažamo nasploh brezvoljnost, brez motivacije, brez smisla za življenje, to je mogoče nekaj, kar zdaj veliko mladostnikov o tem poroča. Drugače pa je zanimivo, naše združenje za otroško-mladostniško psihiatrijo je maja leta 2020, torej v prvem valu, naslovilo na javnost en dopis, kjer smo apelirali, da morajo službe ostati odprte za otroke in mladostnike in da morajo šole ostati odprte. In se je potem to morda obrestovalo v drugem valu, ko ni bilo toliko zapiranja, sploh ne zdravstvenih služb, pa tudi ne centrov za socialno delo, mladinskih domov, kriznih centrov. V tem drugem valu nismo bili slišani glede zapiranja šol, da je to mogoče ukrep, ki se ga je treba poslužiti nazadnje. V drugem valu smo tudi en dopis napisali decembra, kaj opažamo in kaj vidimo, ampak ta dopis pa ni požel nobene pozornosti v javnosti. Tako da mogoče zelo zanimivo. Prvi dopis, velika pozornost, pa tudi mogoče vpliv na odprtje šol, si mi predstavljamo, na odprtje služb, v drugem valu pa praktično nobene pozornosti na naša opažanja. Zopet bom jaz tisti, ki bom malo podregnil. Denis, se slišimo? Ja. Ja. Znano je, oziroma prišlo je na ušesa, da primarni pediatri niste samo se odzivali na zdravstveno problematiko otrok v tem času in mladostnikov, ampak da ste poskušali tudi nuditi suport tako staršem kot učiteljem. Pa ste pripravili kar nekaj gradiv, tudi obvestil ali pa, kako bi rekel, razlag, tudi nekaj videofilmov, skratka, dosti tega materijala, kako bi naj, mogoče kar sam nekaj o tem poveš. Ja, v bistvu tudi mi smo, ne, s temi dopisi v prvem valu predvsem pozvali k temu, rečemo, odgovornemu ravnanju. Kasneje smo se pa predvsem vključili se z kolegico dr. Plankarjevo infektologinjo in pa naša sekcija za primarno pediatrijo v to, da se šole res odprejo. Tudi mi smo zagovarjali ta pristop, da čim prej za otroke, ki imajo kakršnekoli težave, posebne potrebe in pa zaznali smo v bistvu težavo tudi pri šolnikih, a ne, kjer niso dobili dovolj informacij,
ker veste, je krožilo veliko stvari, šolniki so pač mogli testirati, a ne, zdaj kaj vse lahko ta testiranja povzročajo, strahovi, potem glede cepljenja, in smo se v bistvu odločili, da smo pripravili take kratke videe, ki smo jih razdelili tudi potem preko ministrstva za šolstvo, preko, bom rekel, imenovanih zdravnikih šol. Tudi zdaj je to na zdaj.net od NIJZ-ja, kjer v bistvu gremo skozi te stvari, ki v bistvu, bom rekel, ljudi zanimajo, kako je zdaj s testiranji, kaj je v bistvu sploh COVID, kakšna je v bistvu, kaj pomeni, če se cepimo. Tako da smo v enih takih, se mi zdi, s kolegico dr. Račlovo, ki je tudi primarna pediatrinja, sva nekako potem posnela nekaj tudi uvode, malo tudi, bom rekel, na tak bolj sproščen način, tako da priporočam, no, da si to ogleda čim več ljudi. Kje pa so dosegljivi ti materiali? Zdaj so v bistvu na zdaj.net, to je stran od Nacionalnega inštituta za javno zdravje, tako da lahko vam pa tudi posredujem še prav link, ki smo dali na YouTube kanal in lahko po temle pošlem pa razpošle gospa Ukmar naprej vsem, ki so bili prijavljeni tukaj. Še prej smo zasledili, če lahko gospod Bojano Kračan malo izovem, prej smo zasledili tudi vaše poročilo o teh preventivnih pozivih ljudem in pa zgodni zaznavi nasilja. Kako bi se še bolj dal propagirati recimo ta znak klicna pomoč? Jaz mislim, da smo si ga vsi zapomnili kot diskretno gesto, ne, tistega, ki je seveda prizadet in si ne upa ali pa ne more poklicati drugače, mogoče skozi okno, pa da ga vidijo na dvorišču ljudi ali kakorkoli, kako bi se lahko ta znak še bolj afirmiral? V bistvu lahko tudi na ta način, da ga delim tudi z vami, ne? Tudi na YouTube obstaja posnetek primera, kot neke, kot imamo mi danes, mogoče primer videokonference oziroma nekega dogodka, kjer žrtev nasilja v družini pokaže ta znak pred vsemi in ga lahko vidijo. Zdaj, mi smo ta znak oziroma in ta posnetek postavili na vse naše policijske postaje, na vse enote, da se vsi policisti seznanijo s tem. Tudi v medijih sem že zaznala, da so bili tudi pri nas zelo aktivni in so širili ta znak. Tako da največ, različne načine poskušamo, mogoče tudi mi znotraj vašega kroga, zdravniškega šolstva, da tudi otroci, tudi če so na Zoomu, a ne, da poznajo ta znak, to je res dejansko način, kako lahko tudi otroci mogoče sporočijo učitelju, da so v stiski, ker vemo, da so starši doma in verjetno tudi posledično zaradi tega imamo manjše število prijav kaznivega dejanja, zanemarjanja, verjetno nasilje ni kar odšlo čez noč, ne? Dobro. Je še kaj vprašanj strani novinarjev? Jaz bi še morda, če lahko. Seveda. Htela bi sem, zdaj, zadnje čase tudi pogosta bila razprava o tem, o pomenu oziroma potrebnosti oziroma nepotrebnosti nevladnih organizacij, ne, ob tem problemu, ki ga danes naslavljamo. Mislim, da je zelo pomembno poudariti pomen nevladnih organizacij, ki so v tem času delale tudi za otroke, mladostnike in družine. Ne samo Zveza prijatelj mladina, večjih je takih, da poskušamo spostaviti tisto ravnovesje za otroke, da jim dajemo priložnosti kvalitetnega preživljanja prostega časa. K sreči smo čez počitnice uspeli
recimo izpeljati razna letovanja, počitniške dejavnosti in se mi zdi, da tudi lahko nevladne, oziroma so ali smo nevladne organizacije veliko naredili za področje psihičnega zdravja otrok ravno s tem, ko jim ponujamo neke možnosti, da pride do kontaktov, da drugače, da pride do socialnih kontaktov, da preživijo izven na varen način del svojega časa. Mislim, da je to tudi zelo pomembno. To je dobro slišati. Meni se zdi zelo v bistvu žalostno, no, da moramo govoriti o tem, da za mnogo katere otroke družina ni dovolj varno okolje, ne, in da je zato pomembno, da imajo možnosti drugih okolj, vrtca, šole, prostočasovne aktivnosti, kjer so nevladne organizacije izrednega pomena. Zdaj, kolegi iz tujine, naprimer iz Nemčije, so mi povedali, da to dejstvo, ki smo ga vsi sledili po medijih, da so šole pri njih ostale tako dolgo odprte, je bil ravno na ta račun, ker so opažali tako povečano v bistvu družinsko disfunkcionalnost od blage do zelo hudih kršitev, da so si zadali to, da je šola tisto, kar bodo nazadnje zapirali, kar je v bistvu žalostno sporočilo, ampak to je svet, v katerem, to je trenutna realnost, v kateri živimo. Mogoče, če lahko to še dopolnimo z vidika staršev, kot ste pri Mari Bigec prej rekli, ne? Starši so se srečali z izjemnimi napori. Tudi starši, ki so bili prej povsem dovolj dobri, so bili v situaciji, ko je napovedujoča ali že za njih obstoječa ekonomska stiska, to mešanje življenja doma z službenim življenjem, morebitno delo od doma, iskanje varstva v različnih poklicih, ne samo v poklicih, kot so vsakodnevna oskrba, tudi kolegi zdravniki so imeli v prvem valu hude stiske, kako poskrbeti za varstvo otroka, ko moram biti v službi, ko varstva ni nobenega, razen morda nek neznan človek, ki bi lahko prišel na doma. Ne? Mnoge občine so se res trudile poskrbeti za to infrastrukturo, ampak vendarle to so bili za mnogo katere ljudi nepredstavljivi napori. In seveda vsak od nas ima pač neko zalogo zmožnosti, ki so na voljo in nekaterim staršem preprosto se ni izšlo, se ta ekonomija ni izšla in so lahko v običajnih okoliščinah povsem dovolj dobri starši, žal imamo seveda starše, ki dovolj dobri starši niso niti v navadnih okoliščinah, niti v koroni, ampak tudi dovolj dobri starši so tukaj lahko, jim je pač spodneslo tla pod nogami in jim jih še bo. In tukaj so nevladne organizacije res ključnega pomena. Mi v zdravstvu smo preokorni, prepočasi se lahko odzivamo s temi službami, ki jih imamo in pač pravili, ki nas zavezujejo. Pa tudi apelirala bi na to, no, nestrpnost do morda kolegov v šolstvu. Tudi oni so odnesli levji delež tukaj. Ne? Šolanje na daljavo je bilo novo za vse, skrbeti za lastne družine, mnogo kateri ob tem in iskati poti do nedosegljivih otrok in neodzivnih družin. In zdaj ob vračanju, ne, mi smo že ob prvem valu pripravili na zbornici en dokument namenjen pedagoškim delavcem, kako se spoprijemati zdaj z nalogami, ki so jim tudi tuje, ko bodo prihajali v šole otroci, ki so taki, kot ste opisovali, dr. Baš, pa jih vi niste videli, ker jih starši niso pripeljali, jih bodo pa videli zdaj v šolah. Ne? To bo za vse velik izziv in mislim, da potrebujejo tudi oni našo podporo in spoštovanje do tega dela, ki ga vlagajo. Gotovo ne vsi, gotovo kdo naredi svoje delo malomarno, kot tudi v vseh ostalih poklicih, ampak večinsko pa vendarle gre za pomembno podporo otrokom in družinam. Ne? To je važno sporočiti, ne? Biti starš dan danes res ni enostavno in absolutno se ne sme biti sporočilo, da so starši odpovedali ali pa da so krivci, ne? Ampak da se enostavno v okoliščini, ki jo še nikoli nismo živeli, niso vsi čist primerno znašli. Ne? To, in
to, ko govorimo, če starši dobro odreagirajo, primerno odreagirajo, dobro otroku razložijo, kakšna je situacija, potem je tudi otrok v redu. To je ogromno breme za starša, ne, ki se trudi po svojih najboljših močeh, pa seveda tudi odpove. Tako da to so situacije, s katerimi drugi starši prejšnjih generacij nikoli niso bili soočeni in v bistvu se nimajo odkot učiti. Ja, jaz se zahvaljujem vsem govorcem. Jaz mislim, da je to lahko tudi kot ene iz točne misli današnjega pogovora je o tem, da kljub tragičnosti naše situacije epidemijske, v katero smo bili nekako pahnjeni, smo se vseeno po današnjem pogovoru sodeč dobro zorganizirali, našli rešitve, našli možnosti, tako kot je Kornelija iz civilne družbe predstavila, tako kot so psihologi, tako kot pediatri, skratka, naučili smo se nekaj iz tega. In jaz mislim, da kolikor se bo ta nesrečna zgodba s korono še vlekla ali pa, Bog ne da, da se nam zopet ponovi, jaz mislim, da smo se od tega vsi nekaj naučili in da bomo lahko tudi staršem dajali ustrezen suport, da bomo vsi skupaj lažje to prešli in da bojo otroci išli iz tega zopet kot dobri mladostniki in tudi potem bodoči dobri zdravi odrasli. Ula, jaz mislim, da smo malo presegli bruto čas, ne? Vsak govori za sebe ne, ampak jaz mislim, da je tema tako živa, da je nismo mogli kar naenkrat presekati. Super, najlepša hvala. Jaz bi še opozorila, da sem povezavo dr. Baša že poslala v četu, jo bojo pa tudi vsi novinari prejeli na mail. Bi pa predala še par besed predsedniku Slovenskega zdravniškega društva, Ratku Komadini. Hvala lepa. Hvala lepa. Čisto na koncu se je treba zahvaliti tudi odlični organizaciji, zato Martin, hvala ti lepa. V imenu zdravniškega društva za odlično sestavljen interdisciplinarni nabor tem. In prav vsem govorcem hvala za jasno predstavitev strokovnih in tudi zelo konstruktivnih prispevkov. Namen je konstruktivno pridati nekaj k temu, da bodo posledice te nesrečne epidemije čim manjše. Torej, vabljeni ste k ogledu spletne strani Slovenskega zdravniškega društva in čisto za konec, spoštovana gospa Ula Ukmar, hvala za to odlično delo PR službe Slovenskega zdravniškega društva. Veselim se in napovedujem, da bomo v kratkem imeli naslednje aktualne teme, ki se tičejo našega delovanja. Hvala lepa, Martin. Hvala. S tem je novinarska konferenca zaključena. Še enkrat hvala vsem govorcem, moderatorju in pa tudi novinarjem za prisotnost. Hvala tudi vam. Hvala, adio. Sedanje. Sedanje. Sedanje.